da vi osebno pričakujete, da boste izvoljeni v državni zbor? Jaz osebno vem, da imam izredno težav kraj, ampak naredila bom vse, da dosežem čim boljši rezultat. Kaj pa pričakujete za stranko? Stranko pričakujem prav tako čim boljši rezultat, pričakujem zmago, kajti vem, da smo trdo delali ves čas vsebinsko. Praktično je naša stranka tista stranka, ki že od ustanovitve daje poudarek vsebinam. Hvala lepa.